V današnjih novicah med drugim v Višnji Gori o praznovanju dneva čebel, športnik leta občin Trebnje in Mirna, dijaki odplesali maturantsko četvorko. Lepo pozdravljeni. Pred jutrišnjim svetovnim dnevom čebel, ki ga po zaslugi slovenskih čebelarjev obeležujemo že šesto leto, so v Višnji Gori predstavili načrte za praznovanje in 12. mednarodno tekmovanje mladih čebelarjev, ki ga bo gostila Ivanška občina. Pred svetovnim dnevom čebel je predsednik Čebelarske zveze Slovenije poudaril, da je Slovenija svetovna čebelarska velesila. Čebelarstvo je v Sloveniji način življenja in mi imamo kranjsko čebelo, avtohtono čebelo, potem imamo čebelnake, aže, panje, hišo kranjske čebele in na koncu leta svetovno tekmovanje mladih čebelarjev. Svet slovensko čebelarstvo spoštuje in Slovenci smo ponosni na čebele in na čebelarstvo. Jutrišnji dan bo poseben za vse čebelarje. Je to en lep dogodek, ki ga bomo obeležili v Celju z, bom rekel, osrednjo prireditvijo. Nažalost pa letos narava čebelam ni naklonjena in je to praznovanje z nekim grenkim preukusom, kajti v tem trenutku je glavna skrb čebelarjev, skrb za preživetje čebel. Slovenija bo v začetku julija prvič gostila svetovno tekmovanje mladih čebelarjev. Organizacija je poseben izziv za Ivančno Gorico, pričakujejo okrog 150 mladih udeležencev. Obiskovalci iz 31 držav sveta, različne kulture, različne navade, različni jeziki in bo za nas to seveda poseben izziv, za katerega pa ne dvomim, da ga bomo uspešno izpolnili. To bo en zanimiv dogodek, to 31 držav, otroci stari med 12 in 18 let, teoretično in praktično preverjanje znanja. V bistvu gre pa tukaj tudi potem za promocijo slovenskega čebelarstva, hiše kranjske čebele, čebelarske zveze. Seveda ni naključje, da bo tekmovanje v občini Ivančna Gorica. Smo še čebelam najbolj prijazna slovenska občina in verjamem, da tudi zaradi tega Čebelarska zveza je ugotovila, da bi pa to tekmovanje bilo primerno, da je to v Ivančni Gorici, v rojstnem kraju kranjske sivke, v kraju, kjer imamo hišo kranjske čebele. Kamor mladi vselej radi zahajajo in se izobražujejo. Mednarodni muzejski dan, ki smo ga obeležili včeraj, je letos potekal pod sloganom Trajnostni razvoj in dobro počutje. Nadvse slovesno je bilo tudi v Brežicah, kjer se po novem ponašajo še enim laskavim nazivom. Enega največjih simbolov Brežic, tamkajšnji vodovodni stolp, so tudi uradno vključili v globalno mrežo vodnih muzejev. The Water Museum of Brežice is an outstanding example with a cultural landmark of its water tower dominating the region of the Sava River. And we warmly welcome its official affiliation to the WAMUNET network. Vključitve so se razveselili tudi v Posavskem muzeju Brežice, ki upravlja stolpom. Zelo smo veseli, da smo pridruženi k tej organizaciji. To za nas pomeni eno novo mednarodno dimenzijo in pa če bolj poudarja, da je vodovodni stolp spomenik vodi, da govorimo o vodi v vseh pomenih in da je to samo pač tisto sredstvo, s katerim govorimo. Hkrati pa se jim odpirajo tudi nove priložnosti. Vsaka mreža je nova priložnost, tako za nova znanja, veščine, kot recimo tudi za to odpiranje v svet, da nas prepoznajo, da smo širše znani. Jaz sem naš vodovodni stolp že predstavila na mednarodni konferenci, naši otroci so že sodelovali pri natečaju te mreže, tako da to so vedno velike priložnosti. Tovrstni muzeji pa so pomembni še z enega vidika. After visiting a water museum like the one of Brežice, anyone better understands how much work is entailed to get water in every house, as well as to treat wastewater, or what is a river, or an aquatic ecosystem, and how difficult it is to protect its biodiversity and fresh waters.
Ob tej priložnosti so obeležili tudi 670 let mestnih pravic Brežic in odprli ulično fotografsko razstavo. Selimo se v Dolenjske Toplice. Tamkajšnji svetniki so na zadnji redni seji sprejeli zaključni račun proračuna občine za minulo leto ter v drugi obravnavi potrdili spremembe in dopolnitve odloka o občinskem podrobnem prostorskem načrtu na Kamenju v Dolenjskih Toplicah. Seznanili so se tudi z delovanjem civilne zaščite v občini, ki pa si želi novih članov. Stanje na področju civilne zaščite v občini je predstavil poveljnik občinskega štaba Primož Žlak. Njihov štab šteje 7 članov. Zdaj, ostalih članov kot takšnih, ki bi delali, ki bi bili vključeni v civilno zaščito, ni. Zdaj, nekako gledamo, v preteklosti smo že gledali, kak bi se mi s tem nekako spoprijeli, da bi tudi kake člane dobili, v kakšnih enotah. Denimo za tehnično reševanje ob morebitnem potresu ali poplavi. V preteklosti so s tem namenom že izvedli kampanjo, a odziva ni bilo. Žlak je tako pozval svetnike, da skušajo v svojih okoljih poiskati morebitne kandidate. V sklopu civilne zaščite prav tako nimajo ekipe prve pomoči. Jaz mislim, da je to zelo pomembno. Če je glava organizirana, poveljstvo s poveljnikom, operativno, gasilske 4 društva imamo, to je nekaj moštov, nekaj ljudi, pri požarih recimo, ne. Če pa prije do potresa, ne, pa nekih hujših zadev, takrat pa itak bomo pravzaprav vsi občani pomagali sosedom, se formirali. V njihovi občini, tako župan Franc Volk. Nikoli še nismo v celoti zadostili nekim normativom, ki veljajo na tem področju, pa vendar vedno od samega začetka občine se vedno zanašamo na naša 4 gasilska društva. Volku se zdi smiseln poziv poveljnika, naj občinski svetniki v svojih sredinah nagovorijo posameznike k vključitvi v civilno zaščito. Jan Pancar, Nika Arih in članska ekipa rokometnega kluba Trimo Trebnje so prejemniki najvišjih športnih priznanj v občinah Trebnje in Mirna. Priznanje športnik leta je ponosno prevzel motokrosist Jan Pancar, ki se je takoj po prireditvi odpravil na tekmo v Francijo. Super občutek, da v bistvu se tvoj trud nekako poplača, no, tako da sem res počaščen, da sem športnik v svoji občini, tako da sem vesel. Športnica minulega leta je Nika Arih, ki je svojo športno kariero sicer ob koncu leta zaključila. Sem dobila že kar nekaj športnih znakov. Če se prav spomnim, že skoraj vsako leto od tam enega 10. leta starosti dobila sem en naziv športnice leta po izboru navijačev, kar mi je tudi ful veliko pomenilo. Tole zdaj je pa res tista pika na i. Najboljša športna ekipa leta pa je bila ponovno članska ekipa rokometnega kluba Trimo Trebnje, ki je bila lani državni podprvak. To je očitno dokaz dolgoletnega trdega dela. Mislim, vsako leto znova podamo oboj iz štartne pozicije nič in na koncu leta smo zadovoljni, če dosežemo take rezultate, kot smo jih lansko leto. Športna zveza občin Trebnje in Mirna je sicer sinoči podelila priznanja v 11 različnih kategorijah. Letošnji zbor je zopet pokazal, da v občinah Trebnje in Mirna imamo odlične tekmovalce, odlične športnike, tako kot v vrhunskem, kakovostnem razredu, tudi v športu in rekreaciji za vse, se pravi vsakodnevnem športu. Vesel sem, da sem danes bil na tem lepem dogodku. Spoznal sem kar lepo število mladih športnic in športnikov. Mislim, da se je treba pokloniti njihovemu delu, pa tudi seveda vsem tistim, ki se trudijo, pa morda danes niso bili na tem odru, bojo pa drugič. Podelitev priznanj so prepletli z glasbo, pesmijo in dinamičnimi klepeti s prejemniki in podeljevalci. Nocoj bomo pokukali tudi v vesolje. Radi odkrivate njegove skrivnosti. Kulturni center Semič je pred kratkim vse ljubitelje astronomije povabil v planetarij, ki so ga postavili in predstavili v domu Partizan.
Astronomijo in skrivnosti vesolja so spoznavali prek filmov z dinamično in zanimivo vsebino, obiskovalcem so prikazali tudi nekaj najbolj zanimivih eksperimentov o vesolju, svetlobi, raketah in skafandrih. Predstavljamo skrivnosti vesolja tako mladim, kakor bom rekel mladim po srcu, kjer seveda spoznavajo razno razne stvari v vesolju, meglice, galaksije, naše osončje in seveda ne samo to, tudi spoznavajo delo astronautov, vesoljske sonde in seveda še kakšne druge zanimivosti. V kulturnem centru smo se za planetarije odločili zaradi tega, da otroci, mladi in mlade družine lažje spoznajo nekaj o samem vesolju, galaksijah, planetih. Prav vsi so bili nad videnim in doživetim navdušeni. Najbolj všeč mi je bil poskus z elektriko. Je res bilo malo na začetku strašno, kako se Luna vrti okoli Zemlje, pa gravitacija, pa tudi tolik, da je pomembno za vrtenje Zemlje tudi, oziroma Lune, vsakega planeta tudi masa, teža. Ko so predstavljali Sonce in planete. Najbolj mi je zanimivo, da lahko lebdiš in je veliko različnih stvari, ki jih še nihče ni odkril. Z odzivom v Simiču so zelo zadovoljni. Odzvalo se nam je več kot 500 ljudi in tudi na sami prireditvi imamo zelo pisano druščino, torej od otrok, pravzaprav dojenčkov, pa tam do upokojencev. Smo zelo zadovoljni. Naše vsebine so primerne nekako od 5. leta dalje. Kamorkoli pridemo, dejansko nas ljudje pohvalijo, ker dejansko znamo zakomplicirane stvari pač razložiti na zelo poljuden način. Morda pa je bil med obiskovalci kak bodoči astronaut. Za konec pa k znameniti četvorki, ki so točno opoldne na trgih v slovenskih mestih odplesali maturantje. S tem so se poslovili od srednješolskih klopi. Ob spremljavi Straussove četvorke iz operete Netopir so se zavrteli tudi v nekaterih drugih evropskih mestih. V Novem mestu pa smo spremljali maturante, ki so se jim pridružili devetošolci. Poklon plesalcev, poklon parov, angleška veriga, križanje. Poleg četvorke v štirih slikah je približno 650 dijakov zaključnih letnikov in osnovnošolcev zaplesalo še jive, cha-cha, tango in techno swing. Smo se celo leto pripravljali, tako na plesni kot v šoli, tako da je fajn, da se bo enkrat zadeva zdaj malo zaključila, pa da bo ta vrhunec, lahko tako rečemo. Njegovo dekle Tija je sicer plesalo, a jo, glede na to, da je drugi letnik, prava maturantska četvorka šele čaka. Se je pa na njo dobro pripravila Daša. Po vsej štirih letih, ne, smo konc, zdaj pač sam še maturo, pol pa dalje v Ljubljano. Si težko dočakala današnji dan? Ja, mislim, je kar hitro minilo, no, moram reči, ne vem. Zdaj se mi, kot da bi prvi let išel včeraj. Štiri leta so se hitro odvila, se je strinjal Luka. Pa še korona smo imeli dve leti, tako da smo bili praktično samo dve leti v šoli in je pa še to hitro minilo. Ja. Na fakulteto bo prijetne vtise iz srednje šole odnesla tudi Marija. Grem študirati fiziko na fakulteto za matematiko in fiziko v Ljubljano. Za naprej se želim razvijeti v astronomiji in fiziki in postati znanstvenica in prispevati svoj kamenček v ta mozaik znanosti. Maturantje so pred veliko prelomnico v življenju. Z maturantsko četvorko namreč zapuščajo srednjo šolo in se ozirajo k novim izzivom. A tudi za razrednike je to poseben dogodek. Danes naši maturantje odhajajo, pridajo še malo nazaj, narediti maturo. Tako da na tem mestu vse najboljše, da naredijo, pa da 5. julija še enkrat proslavimo. Ulično četvorko, ki poteka pod okriljem Plesne zveze Slovenije, so mladi med drugim odplesali v Brežicah, Krškem, Črnomlju in Šentjerneju. Zelo pomembno je, da s takšnimi projekti, kot je ulična četvorka, pravzaprav širimo plesno kulturo, tako doma, kot tudi zunaj naših domov. Ne? Vsekakor je pomemben podatek, da se je projekt ulične četvorke začel ravno v Dolenjski prestolnici.
Ja, bilo bi čudovito, če bi mladost znala vse, kar zmore, in starost zmogla vse, kar zna. Naredite si lep večer in nasvidenje.